Živjo družba, danes bomo naredili eno res super poletno sladico, za katero obljubim, da vam ne bo treba prižgati ne pečice, ne štedilnika. Tole so jogurtove rezine z jagodami. Tako enostavna sladica, da si jo lahko pripravite tudi v apartmaju na dopustu. Sestavljena je iz osvežilnega jogurtovega musa, dodali smo mu malce vanilije, svežih jagod direkt iz vrta oziroma iz Lidla in pa savojardi piškotov, torej bebe piškotov. En, dva, tri narejeno in zelo osvežilno. Predlagam, da gremo kar peč, sestavljati, delati. Vzamemo grški tip jogurta in ga dodamo v večjo skledo. Dodamo mu sladkor v prahu in ekstrakt vanilije. Dobro premešamo. Tole zdaj zmešamo in pustimo na strani. Pomembno je, da je jogurt sobne temperature, ko bomo dodajali želatino, sicer se nam lahko naredijo grudice. Zdaj vzamemo sveže jagode in jih narežemo na tanke rezine. Stepemo še smetano, 250 ml ohlajene smetane stepemo skupaj z dvema žlicama oziroma približno 30 g sladkorja. Smetano stepemo skoraj do čvrstih vrhov. Zdaj, ko imamo smetano stepeno, jogurt pripravljen in jagode narezane, rabimo pa še želatino, 6 lističev želatine namočimo tam za dobrih 5 minut v hladno vodo. 2, 3. Namočeno želatino dobro ožamemo. Tole želatino moramo zdaj še stopiti, preden jo vlijemo v jogurt. To lahko naredimo nad vodno kopeljo ali pa kar v mikrovalovni pečici. To je 1, 2, 3, samo 1, 10 sekund. Stopljeno želatino postopoma vlivamo k jogurtu sobne temperature in ves čas mešamo z metlico. Nato nežno umešamo še stepeno smetano. Sedaj vzamemo pekač, ki smo ga obložili s folijo za živila in na dno položimo rezine jagod. Moj pekač ima dimenzije 20 x 12 cm. Čez plast jagod vlijemo slabo polovico jogurtovega musa. Kremo na to izravnamo. Povrh položimo še eno plast jagod. Čez jagode pa dodamo še plast savojardi piškotov. Če nam jih takole malce zmanjka, jih zapolnimo do roba pekača. Sedaj čez prelijemo skoraj ves mus, ki nam je preostal, in ponovimo zgodbo, torej še enkrat jagode in še enkrat piškote.
Če piškoti takole malce gledajo čez rob, ni nič hudega, saj bomo zavili s folijo. Tisto nekaj malega kreme, ki nam je ostalo, pa porabimo za to, da z njo premažemo še dno piškotov in vse skupaj zavijemo. Vse skupaj zavijemo s folijo za živila. Ja, kaj ne rečem, ta sledica je zdaj lepo zavita, zdaj gre pa na hladno, ker zdaj ni vroče, hladilnik za vse 4 ure ali pa čez noč, tako da se želatina sprime skupaj. Ohlajeno sledico najprej malce zrahljamo pri robovih in jo takole prekucnemo na glavo. Odstranimo pekač, odstranimo folijo in to je to. Zadevo samo še narežemo na rezine in postrežemo. Dober tek vam želim.